Sem Jan Avsnik, kapetan slovenske rafting reprezentance v kategoriji do 23 let. Zmaga nam pomeni veliko, to je bila zame in za kolega Mihata zadnja tekma, ki se lahko udeleživa v kategoriji do 23 let. Tudi prva zmaga v disciplini slalom, tako da smo v bistvu zelo veseli za to zmago. V bistvu skozi celo leto treniramo konstantno, potem pa recimo 3 mesece pred tekmovanjem pa začnemo še z večjo številom treningov, priprave v tujini in tako dalje. Najtežje leto si je bilo na tekmovanju verjetno to, da so 3 člani v kategoriji U23 veslali tudi v kategoriji do 19 let in je bilo najtežje to, da smo se lahko pripravili v bistvu za obe kategoriji hkrati, tako da to je predstavljal nek tak logistični problem in tudi kako se bojo sami člani lahko pripravljali na tekmo. Ja, po tekmovanjih, ko si na sami tekmi, ko greš iz dneva dan čez disciplina, se v bistvu hočeš, ujemeš nekaj ritem, adrenalin te mogoče drži po konc, dobri rezultati, navijači ti dajo v bistvu velike energije, tako da utrujenosti ni, utrujenost vidimo, ko odveslamo zadnjo disciplino in potem še tist naslednji teden, da pridemo v bistvu malo k sebi. Naslednje leto planiramo verjetno odhod na svetovno prvenstvo na Kitajskem, potem čez 2 leti je zopet tekma v Banja Luki in sicer svetovno prvenstvo, drugače pa zagotovo, da se v bistvu dela na mladih, kakor smo tudi letos pokazali v 2 mlajših kategorijah, smo v bistvu suvereno zmagali, tako da zagotovo, da delamo z mladima še naprej. Spoštovani tekmovalci, trenerja, predsednik kluba, deklica za vse, kot je Andreja rekla, navijači, gosti, novinari, prav lepo pozdravljeni in dobrodošli na današnjem sprejemu. Prej sem že mislil, da bo Andreja rekla Oceanovih 13, ki so bili tudi zelo uspešni, ne, v enem 3 filmih, no, ampak je rekla Straških 13, tako da enak uspeh si tudi vi pripisujete. Glede na to, da je Andreja vse povedala, bi se izvrnil leto 1990, ne, takrat je bil ustanovljen naš rafting klub Gimpex iz Straže. Njegovi ustanovitelji so bili takrat mladi fantje. Približno take starosti, kot zdaj recimo tele U23, ne, malo starejši kot tiste. Takrat so se začeli ukvarjati za športom, ki niti ni bil prepoznaven, to je bil rafting. Bili so pridni, trenerja so hodili na tekmovanja in pa bili tudi aktivni pri ustanovitvi Slovenske rafting zveze. Pripričan sem in želim si, da bodo ti fantje oziroma fantje, ki prihajajo za njimi, še mnogokrat ponesli ime občine Straža širom sveta in dokazali, da je lahko tudi majhen kraj prepoznaven. Fantje, še enkrat iskrene čestitke vsem skupaj, tudi trenerjem, vodstvu kluba, Simonu za dosežene rezultate. Želim vam še veliko športnih uspehov, povem vam, jaz sem zelo ponosen na vas, verjamem, da so tudi vsi ljudje, ki tukaj stojijo in da je na vas ponosna celotna Straža. Seveda vam želim tudi veliko uspeha pri zasebnem življenju. Hvala lepa in še enkrat. Radio Krka 106,6.